Drugo, za mano je uspešen začetek sezone. Na ATP turnirju v Indiji sem uspel priti do četrtfinala. Na Australian Openu sem se zelo dobro odpiral v drugem kolu enem z boljših igralcev na svetu, Južniju. Zdaj pa prihajam iz Zagreba. Sledi rahla pauza, potem pa dva pripravljalna turnirja. Za enega izmed vrhuncev sezone v Slovenijo prihaja Finska z njihovim najboljšim igralcem Jarkotom Nieminenom. On je že kar nekaj let v samem svetovnem vrhu, zato si vsi želimo, da bo dvorana v Tivoliju polna in da bo bučno navijanje iz tribun, kar bo zelo pripomoglo k naši zmagi. Tako da vidimo se 4. marca v Tivoliju.